Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvije čisto nova zgodba, zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Zvezdni ključ do čarobnega sveta. V mirni vasi ob robu širokega travnika, kjer poleti cvetijo divje rože, sta živela bratec in sestrica. Aaron Max je bil starejši brat, pameten in skrben, z iskrivimi očmi, ki so iskrile od domišljije. Arja Luna, njegova mlajša sestrica, je bila polna energije in radovednosti. Oba sta oboževala noči, ko so zvezde sijale na nebu kot drobne iskrice, ter sanjarila o čarobnih svetovih, ki jih je skrivala noč. Nekega večera, ko je bila polna luna in so se na nebu razlivale zvezde, sta Aaron Max in Arja Luna sedela na svojem najljubšem kraju, na robu travnika. Aaron Max je pripovedoval zgodbe o čarobnih kraljestvih, skritih v daljnih zvezdah, in Arja Luna ga je z občudovanjem poslušala. Naenkrat pa je iz neba padla zvezda, ki je za seboj pustila svetlečo sled. Pristala je nedaleč od njiju in za seboj pustila majhen, svetleč predmet, zvezdni ključ. Aaron Max in Arja Luna sta se spogledala z velikim začudenjem. Stekla sta do svetlečega predmeta ter ga previdno pobrala. Bil je čudovit zvezdni ključ, ki je oddajal nežno srebrno svetlobo. Na ključu je bil izrezlan skrivnosten simbol, podoben zvezdi z 8 kraki. Aaron Max ga je obožujoče držal v rokah ter se nasmehnil Arji Luni.
To mora biti ključ do čarobnega sveta, je navdušeno vzkliknila Arja Luna. Samo en način je, da to odgovorimo, je odgovoril Aron Max in se ozrl proti gozdni poti, ki se je razprostirala pred njima. Sledila sta skrivnostni poti, ki jo je vodila globoko, globoko v gozd, osvetljen z lunino svetlobo. Pot je postajala vse bolj skrivnostna, a Aron Max je držal zvezni ključ ter ga nežno usmerjal naprej. Kmalu sta prišla do starodavnih vrat, prekritih z mahom in pletenimi rastlinami. Na vratih je bil enak simbol kot na ključu. Aron Max je počasi vtaknil ključ v ključavnico in ga obrnil. Vrata so se začela odpirati, oddajajoč mehko zvezno svetlobo. Pred njima se je razkril čarobni svet, poln čudes. Drevesa so sijala v barvah mavrice, cvetlice so pele melodije, ki so bile tako čudovite, da so jima napolnile srce srečo. Vse okoli njiju so se svetlikale drobne, plesoče svetilke, ki so ju pozdravile z veselimi plesi. Ko sta stopila skozi vrata, sta začutila topel veter, ki ju je pozdravil. Nenadoma se je pred njima pojavil čarobni varuh tega sveta. Velik sijoč samorog z zlatim rogovom in grivo. Njegov rog se je svetil kot zvezde. Dobrodošla, Aron Max in Arja Luna, je rekel samorog z globokim in blagim glasom. Sem Lumis, varuh zveznega kraljestva. Prišla sta ob pravem času. Lumis jima je pojasnil, da je zvezni ključ prav posebna relikvija. Posebna stvar, ki jo zelo cenijo. Ta zvezni ključ se prikaže le takrat, ko je svet potreben posebne svetlobe in dobrote. Vajina srca so čista in polna ljubezni. Vidva sta tista, ki lahko prineseta novo upanje v ta svet, je nadaljeval Lumis. V čarobnem kraljestvu sta Aron Max in Arja Luna doživela nepozabne trenutke. Pomagala sta vilinskim bitjem pri vračanju izgubljene svetlobe drevesom,
ki so že skoraj ugasnila. Skupaj z Lumisom sta premagala senco, ki je grozila, da bo pogoltnila čarobni svet. Svojo brezmajno ljubeznijo in pogumom sta napolnila kraljestvo z novo svetlobo in harmonijo. Ko se je dan v zvezdnem kraljestvu prevesil v noč, sta se Aron Max in Arja Luna z zvezdnim ključem v rokah vrnila skozi vrata nazaj v svoj svet. Vrata so se za njima zaprla in ključ se je razblinil v prah zvezd. Toda v srcu sta začutila, da je zvezdno kraljestvo še vedno z njima, skrito v njunih srcih. Dragi otroci, nikoli ne pozabite, da je vsakem od nas zvezdni ključ, ki odpre vrata do čarobnega sveta, polnega ljubezni, upanja in dobrote. Ne glede na to, kje ste, vedno nosite s seboj ključ, ki lahko razsvetli tudi najtemnejše trenutke. Bodite dobri, pogumni ter prijazni, saj lahko z vašo svetlobo prinesete upanje in srečo v življenje drugih. Verjemite v čarovnijo ljubezni in prijaznosti, kajti prav te vrednote so ključ do najboljših pustolovščin v vašem življenju. Lahko noč, moji dragi, in sanjajte sladke sanje, polne čarobnih zvezd ter nepozabnih trenutkov. Lahko noč.